Stoj. Ato, stoj. Stoj. Polek. Polek. Thank you.
Veš, kako je? Včasih je bilo tako, da je vzreditelj rajši videl več samcev v leglu, ker je bilo pač lažje samce prodati. Zadnja leta, bom rekla, že kar mogoče zadnjih 10 let, pa ne samo pri nas, tudi v celi Evropi, v celotni Evropi ali pa posod po svetu, se srečujejo s problemom prodaje samčkov. Vedno več je povpraševanje po samičkah, ne, po psičkah. Zakaj je pa to tako? So pa različni razlogi, da se ljudje bolj odločajo za samičke. Pravzaprav te razloge včasih niso prav tehtni. A ne? Nekateri pač mislijo, da so psičke bolj zveste, lažje, bolj učljive, da se manj potepajo, da se manj pretepajo. Ampak to je pravzaprav vse bolj stvar individuuma in pa tudi same vzgoje, avtoritete in načina ravnanja s psom. A ne? Tako da je težko pravzaprav reči, kaj od tega pretehta. Ravno tako imamo lahko divjaške babnice, s katerimi težko živimo, jih težko kontroliramo in moramo v njih vložiti marsikakšno uro, kakšen trenutek. In imamo po drugi strani tudi lahko zelo nežne, privržene in prijetne samce. A ne, tako da je iz tega vidika psa ali psico pravzaprav težko se odločiti. Gre za pravzaprav zelo individualen način, individualno gledanje na to, kaj in kako. Mislim pa, da največji problem, zakaj se ljudje odločajo za samičke, predstavlja stalno, konstantno uriniranje, markiranje samcev. Ne? In to je tisto, kar ljudi spodbuja k temu, da se bolj odločajo za samice. A ne? Mnogokrat, dan današnji, je to že tako, ker pač na svojem dvorišču, v pesjaku, se temu zelo težko izognemo. Včasih je tako, da samci postanejo z uriniranjem oziroma z označevanjem prostora, kar je za samca popolnoma naravno, tako obsedeni, da to prenesejo tudi na samo delo, na teren. A ne? Ampak moramo se pa zavedati, da s pravilno vzgojo, s pravilnim šolanjem in avtoriteto, se pravi relacijo vodnik-pes, se temu na terenu pri delu popolnoma lahko izognemo. Ne? Na drugi strani imamo pa spet psico, ki se dvakrat na leto, oziroma praviloma dvakrat na leto goni. A ne? In tudi v tem času moramo vedeti, da z njo pač ne bomo mogli v tem času loviti, delati. Potrebno jo imeti pod nadzorom, voditi na krajše sprehode in predvsem se posvetiti temu, da ne dobimo neželenih mladičev. A ne? Pa po drugi strani pa lahko v času njene gonitve kar bolj ko ne pozabimo na delo psice, ker ne gre samo za to, da v družbi drugih psov, da moramo stalno biti pozorni, da ne pride do neželenih paritev, ampak tudi zato, ker psica pod navalom hormonov, ne, navadno ni toliko skoncentrirana na delo, je bolj raztresana, včasih so celo manj poslušne. Tako da je v tem času ravno tako treba delo omejiti. V primeru, da bi nekdo želel imeti 2, 3 oziroma več psov, nekateri pravijo, da je lažje imeti samce. Ne? Samci med sabo se ponovadi ne pretepajo na živo in mrtvo, oziroma če se, je to samo stvar, večinoma stvar rangiranja. A ne? Redki so primeri, da bi tukaj prihajali do res hudih poškodb ali pa česa podobnega. Pri psicah je pa stvar drugačna. A ne? Pri psicah so pa te pretepi med njimi mnogo bolj resni. Tudi poškodbe so mnogo bolj izrazite, veliko hujše. In kadar imamo trop psic, se pravi več psic skupaj, mora bolj vidnejšo vlogo odigrati vodnik sam. In sicer s tem, da že na začetku vzpostavi neko vzdušje v tropu, neko tako sredino,
da se psice med sabo tolerirajo. In če od tega začetnega toleriranja potem lahko seveda vedno pridemo na to, da na koncu postanejo prave zaveznice, sobivajo popolnoma normalno in se imajo tudi zelo rade, se zelo zastopajo med sabo. Ne? Ampak vedno je vodnik tisti, ki mora svojo avtoriteto, svojim vodstvenim položajem v tropu omogočiti tako sobivanje, ne? Da ni med njimi nuje, da se med sabo rangirajo. Najbolj enostavno je sicer imeti psa in psico, ne, kar se tiče harmonije tropa. Ampak je tukaj pa pridemo do problema takrat, kadar se psica goni. Ne. Da sta, pa, to najlažje sicer rešujemo z raznimi sterilizacijo ali pa s kastracijo oziroma enega ali drugega. V primeru pa, da nista kastrirana oziroma sterilizirana, pa že pride do problema v času gonitve, takrat samci seveda odreagirajo zelo različno. Nekateri se vedejo agresivno, nekateri postanejo popolnoma zaljubljeni in nočejo jesti, cvilijo. V glavnem imajo en cel kup enih problemov. A ne? In tudi s psicami ni nič drugače. Ne? Tudi one imajo težave takrat in dostkrat se zgodi, da če recimo želi nekdo pariti to psico z drugim samcem izven tega tropa, potem drugega samca ne sprejme oziroma se nan odzove celo agresivno lahko. A ne? Tako da, kaj in kako je pač stvar vzreditelja oziroma lastnika psov, pasjega tropa, mora pa se zavedati določenih posledic, določenih ravnanj. V bistvu je celo lažje, a ne? Zaradi tega, ker ponavadi velja neka naravna logika, da so starejši psi vodilni psi. A ne? Seveda, tu mora odločilno vlogo in pravilni pristop je, k mladiču je seveda tudi stvar vodnika, stvar lastnika, kar pomeni, da enostavno ne smemo starega psa ignorirati. A ne? Ne smemo, vedno mu moramo dati vodilno, mu moramo priznati vodilno vlogo v tropu med psi. Ne? Tukaj prvi vodnik, prvi človek, prva oseba v tropu je človek, vodnik. Potem je pa tudi med psi rang. Oni niso enaki, nikoli niso enaki. Ne? Največji kaos je, kadar imamo med psi enačaj. Takrat vedno počutijo potrebo po tem, da si svoj rang v tropu izborijo. Kadar pa je trop postavljen in kjer vsak član tropa ve natančno, kje je njegovo mesto, potem so pa stvari zelo enostavne. In je ponavadi, če lastnik starejšega psa pripelje mladega psa, je ponavadi zadeva zelo enostavna, če vodnik odreagira na začetku pravilno. Ne? Teže je, če imamo dva enako stara psa. Ne? Tu pa večkrat prihaja do rangiranj oziroma do želje po nadvladi drugega psa. Zdaj spet je stvar vodnika. Ne? Spet je stvar vodnika, koliko je močen oziroma koliko ga psi priznava za vodjo. Ne? Ker to, da se psi nekoga bojijo, še ne pomeni, da ga za vodjo priznavajo. A ne? Se pravi, to, da pes prizna nekoga za vodjo, to pomeni, da ga mora ceniti, da ga mora spoštovati. A ne? Ni dovolj, da ga ima pes rad in ni dovolj, da se ga boji. A ne? Spoštovanje je tisto, kar naredi vodjo tropa. In to spet ni nujno, a ne? Da je to, ne vem, ogromen, močen možakar. Tukaj gre pravzaprav bolj za vodstveni položaj, ki se ga vodnik pribori z inteligenco, z miselnim ravnanjem. A ne? In za pravega vodja tropa je v bistvu značilno, ne? Da ni agresiven, da ne dokazuje psu kar naprej, da je on šef. Ne? Zaradi tega, ker tistemu, ki je dejansko šef in ki verjame v svojo alfa pozicijo, tega ni treba stalno dokazovati.
In to je enako, je tudi v naravi pri teh tropih. Če pogledamo, vodilne živali so vedno umirjene in zaupanja vredne. Trop jim verjame, trop jim zaupa. In enako je tudi v našem domačem tropu, ki ga sestavljamo in, iz vidika psa in ljudje in psi, je vodja tist, ki je umirjen in zaupanja vreden. Ne tisti, ki stalno dokazuje svoj primat. Vedno več lovskih kinoloških društev uvaja tudi tečaje za mladiče. Vedno več je tudi šolanja na osnovnih vajah poslušnosti, ampak šolanje osnovnih vaj poslušnosti, to je tradicionalno pri nas v Sloveniji že desetletja. V zadnjem času pa se vedno bolj pospešeno uvajajo tečaji tudi za mladiče. In tukaj gre pa predvsem za socializacijo mladiča. To je obdobje, ki je izjemno pomembno. Socializacija seveda ne pomeni, da se psički med sabo igrajo. Ampak socializacija pomeni pravilno vedenje v določenem okolju z določenimi motečimi elementi. In to so tudi drugi psi, in to so tudi druge živali, in tudi drugi ljudje. In različna zmere se vedno se spreminjajo, tudi to se ne dogaja samo recimo na poligonu, na vadišču, ampak se gre tudi v mesto, se gre tudi v, ne vem, živalski vrt, v gozd, psička se seznani in s prometom in z raznimi drugimi zvoki in okolji. To je res socializacija, ki je odlična priprava oziroma predpriprava za kasnejše šolanje. In če na tem obdobju, v tej fazi posvetimo psu dovolj časa, imamo seveda sorazmerno manj dela in težav in križev z psom v puberteti, ko se srečamo z vajami poslušnosti. Tudi določene vaje poslušnosti že osvojijo tudi psički v tem obdobju skozi igro, skozi pozitivno motivacijo, skozi pohvalo, ker vsaka stvar v obdobju socializacije mora biti za psička pozitivna. Vsaka stvar, ki se jo nauči, mora izhajati iz pozitivne izkušnje. Zelo pomembna je v bistvu ta prva socializacija psa, ki se že začne v leglu. In sicer v bistvu mladičke je treba navajati, začeti na sobno čistočo, kar v bistvu zelo olajša delo novim lastnikom. Potem treba jih je čim več navajati na ta dotik, da se pustijo nositi, da se pustijo božati, zobe gledati, ušesa. Pač kremple, striž, res na tak način, da v bistvu dejansko lahko z njimi počneš vse. Zelo fajn jih je navajati na različne podlage, se pravi trava, pesek. Postavljati v nove situacije s tem, da na tak način, da seveda vsako situacijo jim predstaviš na pozitiven način, kar pomeni, ne vem, srečanje z novimi psi, srečanje z različnimi ljudmi, z invalidi na vozičku, z recimo majhnimi otroci, z starejšimi, z ljudmi, ki nosijo klobuke. Za take pse je v bistvu super tudi to, da jih začneš čim prej navajati na poke, da se jim v bistvu že zelo zgodaj v leglu predstavi tudi, ne vem, mi dva dajeva te papirčke z krvjo, za tiste pač recimo, če bodo uporabni kot krvosledci. Fajn je, da se jim predstavi divjad. Takoj se da recimo tudi že zelo majhnim krvokotilnico oziroma v leglo te male perutničke se lahko dobi. Razne, ne vem, zajčkovo kožo, da spoznajo čim več različnih v bistvu vonjav in tudi v bistvu kako na otip, na ugris, na otip se čutijo različne te kože oziroma perje, kar jim kasneje lahko pride prav. Takoj, ko pride mladič v nov dom, začnemo z ukvarjanjem z njim. Enostavno ni časa, da čakamo, da pes odraste oziroma doseže določeno starost. Najprej mladička navadimo na
osebe, ki živijo z nami v skupnem gospodinstvu, živali, ki živijo v skupnem gospodinstvu, se pravi druge pse, morda tudi mačke ali druge male živali, in pa živali, ki so na dvorišču. Seznaniti ga je treba z prostorom, kjer bo bival. Nekateri psi pač živijo v pesjakih, drugi psi živijo v hišah z svojimi družinami. In zato je tudi zelo pomembno, da psa naučimo, kam in kje opravlja svojo potrebo. Kje se prehranjuje in kam lahko gre spat, kaj mu je dovoljeno in kaj ni. Se pravi, najprej ga seznanimo in mu hkrati postavimo meje, kaj ja in kaj ne sme početi. Hkrati, ko začnemo mladička navajati na okolje, v katerem bo živel, in na ljudi, s katerimi bo bival, ga začnemo navajati tudi na ovratnico in na povodec. To pa lahko izkoristimo tudi za sprehode po mestu, za navajanje na promet, za navajanje na obnašanje na mestnih ulicah. Hkrati pa ga že navajamo tudi na njegovo lovišče, kjer bo delal in kjer bo lovil. Seznanjamo ga z vonjavami, ki se pojavljajo v lovišču, z različnimi tereni, s travniki, z gozdovi in pa seveda, kar je zelo pomembno, tudi z vodo. Za seznanjanje mladička z vodo, navajanje mladička na vodo, izkoristimo najtoplejše mesece v letu, ker sicer je lahko izkušnja zelo negativna. Moramo pa pri tem tudi paziti, da mladička ne porinemo v vodo ali pa da ga ne vržemo v vodo ali pa da ga kakorkoli ne prisilimo, da gre v vodo. Vse to mora potekati skozi igro in s pozitivno motivacijo. Če imamo zraven še otroke ali pa druge pse, je toliko lažje. Od prvega trenutka dalje začnemo mladiča navezovati nase. Zato je najlažje izkoristimo naše sprehode po lovišču, kjer se mu začnemo skrivati, predvsem je pa zelo pomembno, da ga ne čakamo, da ne tekamo za njim, da ga ne prosimo, da gre za nami, temveč izkoristimo trenutek skrivanja, kot sem že prej povedala, da nam sledi in ga seveda ob prihodu, ko pride k nam, nagradimo, pohvalimo, kajti vse šolanje, vsaka stvar, ki se v tem trenutku dogaja z mladičem, mora biti povezana s pozitivno motivacijo, s pohvalo, s priboljškom ali pa z igro. Zelo pomembno je, da mladička čim prej seznanimo z različnimi vrstami divjadi, s pernato divjadjo, z lakasto divjadjo. Najboljše obdobje je v starosti nekako 3 mesecev. Morda tik preden začne zamenjavati mlečne zobke s stalnimi, saj v času menjave zob zna biti zadeva precej boleča in negativna. Če imamo le možnost, je najbolje, da mladička čim prej vpišemo v malo šolo. Temu šolanju sledi potem šolanje vaj poslušnosti po programu VP1, VP2. Za ptičarje je v bistvu edini uporaben program VP2, kjer psa poleg osnovnih vaj poslušnosti naučimo še pravilnega aportiranja, se pravi prinašanja, in pa vaje down, torej ustavljanja na daljavo. Vrtec je pravzaprav igralna urica, to je že v nekaterih klubih prakticirajo to pred malo šolo. Enostavno to igralne urice niso namenjene drugemu kot tisti nadaljni socializaciji psa, ki se pa nadaljuje potem v mali šoli. No, mala šola se je pokazala kot potreba za nadaljne šolanje, s tem, ko psa dobro socializiramo, z njim vzpostavimo dober kontakt, je potem nadaljne šolanje bistveno lažje in bistveno uspešnejše. Seveda s šolanjem hočemo doseči, da je pes za okolico in za nas sprejemljiv in ne moteč za okolico in za nas. Šele s šolanjem psom dosežemo to, da je pes res dober lovski pomočnik. V mali šoli pravzaprav delamo vse brez povelji, ampak samo na podlagi pozitivne motivacije in nagrajevanja. Največja težava vseh vodnikov je v tem, da se bojijo nagrajevati psa. Psa, kot mladička, lahko nagrajujemo tudi do polovice vsakega obroka, lahko damo psu skozi nagrado, seveda za to polovico zmanjšamo potem redni obrok.
Pozneje, ko je pa pes že obvlada v tečaju vaje poslušnosti, ko pa delamo na komando, na povelja, ko vajo obvlada, pa ni vedno več nagrajen za vsako vajo, ampak samo še občasno. Prva stvar je, da se mladiček navadi na druge udeležence tečaja, se pravi na druge vodnike in na druge pse. To je nadaljna socializacija, tiste osnovne socializacije, ki jo vsak vodnik začne z mladičkom že doma. Prva in najpomembnejša vaja, da tako rečem, v mali šoli je vzpostavljanje kontakta z psom. Ko dosežemo kontakt, ta kontakt podaljšujemo in s tem pridobivamo pozornost psa, da je pes stalno pozoren na vodnika, dokler se seveda z njem ne začnemo igrati. Druga zelo pomembna stvar je, da naučimo vodnika, kako se igrati s psom. To je igra plena, vsak lovski pes ima nekaj tega nagona po plenu prirojenega, z igro pa mu seveda to razvijamo naprej in seveda s tem tudi psa med posameznimi drugimi vajami sprostimo, ker mlad pes seveda ne more biti ne vem kako dolgo skoncentriran na posamezno vajo. Naslednja ravno tako pomembna stvar je spoznavanje novega okolja. Če je le mogoče, v mali šoli obiščemo tudi kakšno kmečko dvorišče, živalski vrt. Še naslednja stvar, ki je zelo pomembna vaja v mali šoli, je vaja prepovedi. To dosežemo tako, da prepovemo jemanja nagrade s tla in takoj, ko pes to gre mimo te nagrade, ga seveda mi bogato s svojo nagrado nagradimo. Kot sem že omenil, šolanje psa dejansko pomeni to, da dobimo psa, ki je nemoteč za okolico in ni v breme ne vodniku, ne okolici. S tem, ko rečemo za okolico, ni samo mišljeno lovišče, večkrat se srečamo z potrebo ali željo, da gremo z našim štirinožnim prijateljem v urbano okolje in tam seveda, če tako rečem, se mora naš prijatelj tudi znati obnašati temu okolju primerno. Poleg. Vrste. Sop.
okrog, pa se postavi na vrtko. Levo okrog. Pole. Vajo, sedi, psa najlažje naučimo. Če je bil pes v mali šoli, ker izvaja pozornosti. Pozornost smo delali brez komando v mali šoli. Pokličemo psa po imenu. Diva. Ja, sedi. V mali šoli ste videli, je pes sam se osedil. V vajih poslušnosti samo dodamo komando sedi in ga potrdimo. Drug način pa je, bom rekel po starem, ko smo križec pritisnili dol, povodec dvignili in sedi, ja, zmerem, ko pes naredi, kar hočemo od njega, ga potrdimo in mu damo nagrado. Večina vodnikov se boji dajati nagrado. Mislim, da je to treba zelo, zelo poudariti. Nagrado se ne bati dajati. Bistvo je samo, da nagrado damo tako, da jo pes hite požere, pa prav čas jo moramo dati. Pes, ki ni dojemljiv za nagrado, večina lovskih psov je pa za nagrado dojemljiva, se pravi, ko gremo na tečaj, naj bo pes malo lačen in bo zelo, zelo lepo delal za nagrado. Nagrada naj bo res tista, kar ima pes zelo rad, in pa naj ne bo to velik kos nagrade, da bi se pes zamotil pa to žvečil. Se pravi, pes mora nagrado pogoltniti. Pes, ki pa vsejen ne bi z nagrado ga mogli dosti stimulirati, je pa dojemljiv do pohvale, pa seveda naredimo na ta način. Ja, sedi, bravo, pridna. Je pa drug način pohvala. Bi pa pri tej vaji še poudaril nekaj. V tečajih, če se le da, tečajniki prej usvojijo vajo stoj, potem šele sedi, ker če pes ta prvo zna sedi, za vsak, ko se bomo ustavili, se bo pes usedil, kar je sicer cilj naš, da to dosežemo s psom, ampak prej ga je treba naučiti vajo stoj, ker potem bomo veliko lažji vajo stoj usvojili in ko je vaja stoja usvojena, gremo šele na vajo sedi. Stoj! Vajo stoj učimo med hojo. V začetku, če se pes hoče usedeti, ga naslonimo na nogo. Ko pes lepo stoji, ga pohvalimo, stoj, ja, bravo, in dobi nagrado. Bistvo je, da se ne usede. Ko je vaja zaključena, samo poleg naprej. Stoj. Glejte, pes se je usedil. Se pravi, ga popravimo, stoj, naslonimo ga na nogo, ko lepo stoji, ja, bravo, pridn, dobi nagrado, ker je lepo stal. In gremo naprej, poleg. Prostor. Tu je vaja prostor. Med hojo damo psu komando, pokažemo s prstom, to je vidna komanda. In ko je vaja zaključena oziroma, ko se pes uleže na prostor, gremo mi naprej. Pokazal bi rad, kako naredimo, če pes to ne naredi sam. Če se pes usede sam, pa hočemo, da začnemo iz sedi učiti prostor, primamo psa za sprednje noge, mu jih rahlo potegnemo naprej in ga damo v položaj prostor, se pravi v ležeči položaj. Če je treba, ga pritisnemo na križec, ko
popustimo roko in se pes ne dvigne. Ja, bravo, prostor. In seveda obvezna nagrada. Iz prostora psa nikoli ne kličemo. To je osnovno zapoved, ki jo ne smemo nikoli prekršiti. Zmerem do psa nazaj pridemo in ga dvignemo v sedi. Sedi. In zdaj gremo šele lahko naprej. Prostor. Se oddaljimo od psa. Vedno gremo okrog psa, do njega in ga dvignemo v sedi. Bravo, pridno. Prostor. Psu pomagamo, ko vidimo, da se sam ne dvigne, ga pohvalimo. Bravo, pridn, prostor je bil. Ja, pridn, bravo. Prostor. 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 Sedi, bravo, pridni, doprav, da nas znaš ti. Zvezda si. Poleg. Prostor. Bravo, pridni, prostor, počakaj. Če pes zapusti prostor brez našega dovoljenja, gremo zmerem nazaj, točen na isto mesto in psu damo ponovno komando. Prostor. Prostor. Sedi. Bravo, pridni si bil. Med hojo dam psu komando sedi, se oddaljujem od psa, ga ne gledam nazaj, kaj pa zdela, psu zaupam, da sedi. Ko sodnik reče meni, da se lahko ustavim, se ustavim. Na komando sodnika, da se obrnem, se obrnem. In na komando sodnika, da lahko psa odpokličem, ga odpokličem. Pes mora po najkrajši poti priditi do mene, se usedeti pred mene in na komando v izhodiščni položaj okrog mene. Sedi. Opor! Drži. Pusti. Poleg. Ja, tri. Vaja, oport je sestavljena vaja in začnemo psa učiti od začetka, se pravi, pes je pred nami v položaju sedi, psu rahlo predvignemo čobe, mu damo oport v gobec in spodno čelust pridržimo, drži, drži, bravo, pusti, to drži, podaljšujemo. Vedno pazimo, da so čobe stran od zob. Nikoli pri oportu ne delamo nič s silo. Drži, drži, bravo, pusti. Naslednji korak je, da dam oport na tla in grem sam do oporta. Zgrabi, drži, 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 pusti. Še naslednji korak je spet. Zgrabi, drži, sedi, pusti. Zdaj nam pa manjka samo še to, da gre pes sam po oport. Potem je pa vaja sestavljena skupaj. Zadnja vaja pri VP2 je vaja down ali vaja dol.
v tečaju vajo dol delamo med tekom, dam psu komando dol ali down. Pes se uleže, mora dati glavo med sprednje noge, ko sem jaz par korakov od psa naprej, ga odpokličem. V praksi pa ta vaja zgleda seveda čist drugače, ko pes išče pred mano deleč naprej in ko dela karkoli narobe, ko ga hočem jaz v trenutku ustaviti, takrat mu zapiskam down. Down se pa dela z debelo stranjo piščalke, visoko dvignjena roka in down ali dol komanda. Dol! Bravo, peč! Tri, peča! Tri, nisi bil. Pedi polak. Jaz bom pa ocenjeval zdaj to vaše delo. Tole imate možnost narediti VP1, to se pravi vaje poslušnosti 1. Z dodatkom vodljivost brez vrvice je potem še UO, urbano okolje. Lahko pa delate VP2, to je pa še down pa prinašanje. Nekdo ima VP2, mora vse discipline delati, to se pravi vodljivost brez vrvice, sedi, prostor, stoj, med vojo, pa odpoklic, potem je pa down, to se pravi prostor, mora držati pa prinašanje.